V naslednjih minutah pa vam bomo skušali čim bolje predstaviti delo ljubiteljskega gledališča Šus Teater, ki ga sestavljajo igralci iz okolice Ptuja. Dobro jutro, Aljaž, Matjaž, Nejc in Marko. Dobro jutro. Dobro jutro. Kakšna je vloga in pomen ljubiteljskih gledališč v slovenskem prostoru? Ljubiteljske gledališča imajo kar že dolgo tradicijo v Sloveniji. Na leto, če se ne motim, je več kot 130 različnih predstav in deluje, mislim, da več kot 200 različnih ljubiteljskih društev. Kakovost raste iz leta v leto in tudi omogoča, da igralci in režiserji skozi dramsko igro predstavijo svoje vrednote, svoj način razmišljanja, ki so ponavadi vezane na čas in prostor, v katerem živimo, so neka kritika družbe, neko cel in dostkrat tudi provokacija in tako tudi prav. Po katerih žanrih pa se ljubiteljska gledališča po večini seveda najraje ozirajo? Ja, večinoma so to komedije, zato ker nekako ljudje pač tudi najraje pridejo se zabavati, humor je tisti, ki razvedri. Niso pa to več neke klasične komedije, niso to več burke, niso več to situacijske komedije, ampak ljubiteljska gledališča se poslužujejo dostkrat zelo zahtevnih tekstov, ki imajo zelo prefinjen humor, črn humor, provokativen humor in to je tudi prav. Ja, s tem, ko raste, ne, kakovost ne, predstav, v bistvu raste tudi kakovost igralcev, ne? Kakovost igralcev in posledično tudi gledalci, ne? Doživijo neke nove vsebine, vedno bolj so zahtevni, ne? In to je prav. In tudi zagotovo pa igralci pa delajo vedno kakovostnejše tekste, kakovostnejše vloge. In ja, z leti, če se dela kontinuirano, tudi igralci zelo zrastejo. Je veliko več volje kot pred leti, recimo? Pri igralcih, ne, je naval pri vas, recimo. Ja, mi imamo to srečo, da imamo kar dober renome v našem regijskem okolju, tako da z igralci nikoli ni bil problem, kvečemo, smo mogli koga kde zavrniti. Ja, želja, volja, z leta v leto večje, zato ker vejo, da delamo kvalitetno, da delamo dobro in z veseljem pridejo k nam. Kako potekajo te audicije? Ja, v bistvu audicij kot takih klasičnem smislu niti ni, no. Ponavadi se objavi kje na kakšnem spletnem naslovu ali pa na socialnem omrežju, da iščemo in potem se zbere na podlagi izkušenj, na podlagi afinitet igralca. No. Koliko predstav je Šus Teater v vaši zgodovini že naredil? Koliko traja sploh ta zgodovina? Ja, Šus Teater kot neko ime sekcije kulturnega društva Draženci, ki prihaja iz občine Hajdina pri Ptuju, je zdaj to sedma predstava. Mi vsako leto oprizorimo eno predstavo, se pravi študiramo en tekst. Tako da, ja, igralci bolj ali manj stalni, jedro ostaja isto, priključujejo se novi, odvisno od potrebe teksta. Zdaj letos šteje Šus Teater kar 11 igralcev plus ekipa, nekje čez 15 ljudi. Im najdejo vedno vsi čas za to, da pridejo? Ali so kakšni izostanki? Ne? Se vemo, ne? Službe so dopoldan, popoldan, po noči. Mi smo teater, ki ima vaje koncentrirane na vikend, ker večino igralcev... Sobota zvečer, takrat so vsi frajni. Ja, recimo. Ja. Takrat, ko bi naj se zabavali ali pa bili kje okrog s prijatelji, se pač mi družimo na en tak drugačen način. No. Tako da vikendi intenzivno so vaje in to je za vsako predstavo nekje 50 vaj po poprečno vsaka vaja 4 ure. No. Takrat traja. Zadnja predstava, ki ste naredili, se imenuje Kaj pa Leonardo. Mogoče kratek opis predstave, o čem govori? Predstava se dogaja na Nevrološkem inštitutu in prikazuje življenje pacijentov tega inštituta. Glavna tema pa je spopad dveh različnih medicinskih pristopov zdravljenja bolnikov. Ne, pa najbolje, da pogledamo en odlomek, zaigrali ga bodo Matjaž, Nejc in Marko, pa prosim, kar začnite. Ali vidite tam gori tisti oblak, skoraj ves podoben kameli? Za Boga, res je podoben kameli. Zdi se mi, da je kakor podlasica. Hrbet ima kakor podlasica. Ali kakor kit? Čisto kakor kit. Čestitam, profesor. Enkrat moramo res odigrati predstavo skup. Občinstva sicer ni najbolj dovzetno za ben. Ali vidite tam gori tisti oblak, skoraj ves podoben kameli? Za Boga. Res je podoben kameli. Zdi se, da je kakor podlasica. Hrbet ima kakor podlasica. Ali kakor kit. Blu, blu, blu.
Tu se pa nekaj dogaja. Tu se pa nekaj dogaja. Bu! Bu! Hop! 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 Koliko prstov vidite? Koliko prstov vidite? Profesor, dajte mu eno neskončno število. 5, 4, 6, 1, 7, 3, 5, 9, 8, 5, 9, 7, 7, 8, 8, 5, 3, 1, 3. 5, 4, 6, 1, 7, 3, 5, 9, 8, 5, 9, 7, 7, 8, 8, 5, 3, 1, 3. To so bili Matjaž, Nejc in Marko Odlomek iz predstave Kaj pa Leonardo. Mene bolj kot na nevrološki inštitut to spominja na psihiatrijo. Ja, tisti, ki se spoznajo na te stvari, vejo, da so na nevrološkem inštitutu pacijente, ki imajo bolezne, katere so posledica fizičnih poškodb. Na psihiatriji pa so bolezne oziroma simptome posledica psiholoških, psihičnih poškodb. Ne? Čemu se Slovenci zelo radi smijimo? Okay, ja. Dobro, tuji nesreči, ja, dejstva, ne? Tuji nesreči, to drži, pa tistim lastnostim, ki jih vidimo pri drugih in so podobne nam. Se pravi, da se preko drugih smejimo samemu sebe. In naša predstava dejansko, ki potencira neke bolezni in jih prikazuje zelo realno, ne? In tudi so te bolezni lahko vidne v nekem realnem prostoru pri realnih ljudeh, ne? Je zelo zanimiva za gledalce. Komedija nasploh naj bi na šaljiv način ljudem predstavila določene težave, katere izpostavi ta komedija? Težave. Težave z kako ljudje dojemajo svobodo odločanja, eksistenco, način razmišljanja in na en tak humoren način prikaže, kdo je nor in kdo ni nor. Dostkrat se zgodi, da tisti, ki je nor, v predstavah, v gledališču ni nor, ampak tisti, ki poskušajo prikazati svojo normalnost, izpadajo kot nori in čudni. Se v tej predstavi dotikate tudi morda večno nedotakljivih? To so zdravniki? Ja, res je. Ravno to. Ta predstava prikazuje ta spopad, ne, med dvema različnima pristopoma zdravljenja pacijentov. Ne, in njihovo zmotljivost in njihovo neprepričljivost, zmote, napake. Koliko predstav po Sloveniji načrtujete? Kdaj bo prva? To je zdaj zelo pomembno, ne? Ja, premiera je jutri, kar pomeni, da danes je glavna generalka. Se pravi, jutri v Kulturni dvorani Draženci pri nas doma pri Ptuju ob 19.30 premiera. Potem sledijo v domači dvorani 4 ponovitve do konca februarja. Potem pa gostujemo. Mi gostujemo, nekako bom rekel, po upravnih središčih vzhodne Slovenije, kar pomeni Maribor, Lendava, Slovenj Gradec, Ormož, Ljutomer, Murska Sobota, Lendava in tako naprej, Slovenska Bistrica. Tako da vas bo vse posod možno videti, ne? Ali pa gredo na vašo spletno stran, ta bomo pa najbolj točne tako informacije. Hvala tebi in hvala vsem trem igralcem, čim bolj uspešno predstavo želim. Ja, hvala lepa.